When I pull up on a hater, watch a hater. Kar seješ. I'm too good with these hands, watch a hater fall flat. Pol tudi žanješ. All I know, I'm a motherfucking legend. It's so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they... Ponedeljek je čas za izobraževanje in rubriko Kar seješ, pol tudi žanješ. Tokrat ti bom razkril 7 zakonov, da boš na e-stavah lahko zaslužil še več denarja. Če boš teh 7 zakonov spoštoval in jih upošteval, ti garantiram, da bo žetev še večja in še boljša. Naj bo tudi tvoj bankomat žuta mašina. Zakon sem poimenoval zakon napake. In sicer vsi vemo, vidimo, da e-stave občasno postavijo kvote in pa lajne, torej hendikepe in vsote košov in tako naprej, drugač kakor tuje stavnice. Zdaj, a je to napaka, a je to samo drugačna ocena, ne vem, niti me ne zanima. Ampak ugotovil sem, da če večina stavnic ima neko mnenje za nekega igralca, za nek hendikep in ima e-stave drugačno mnenje, ima ponavadi tista večina stavnic bolj prav. In to lahko na e-stavah zelo lepo izkoristimo. Kar se tiče drugač postavljenih kvot, bomo govorili v drugem zakonu. V tem zakonu pa bomo govorili o hendikepih in pa vsoti košev na igralce. Torej, e-stave postavijo nekega igralca na mejo 13,5 točke. Tuje stavnice pa njega postavijo na 15,5 točke. Tukaj nimamo kaj razmišljati. Te dve točki sta tako zelo pomembni, ne data nam value v kvoti, ampak nam data value v lineu, kar je še toliko bolj pomemben. In tukaj brez razmišljanja to moramo vzeti na e-stavah več kot 13,5 točke. To sem videl, da nekateri člani skupine Združenja slovenskih stavničarjev že lepo izkoriščate in tako je tudi prav. Kar se tiče pa hendikepov, moramo pa nekaj vedeti. Razlika je, a pride do razlike v lajnu hendikepa na, ne vem, 8,5 točke, ali pride na 24,5 točke. Ko je razlika dve točki na 24,5 točke hendikepu, pozabite to. Ker na tok velikem hendikepu te dve točke nista tako pomembni, kolikor sta pomembni na hendikepu 8,5 točke, ali pa 4,5 točke, ali pa do 10,5 točke. Na to bote pozorni in tudi to razliko v hendikepu, kadar vidite, jo velja izkoristiti in zaslužiti na e-stavah. Še ena stvar, skoraj sem jo pozabil povedati, ne pa se paliti na vsako razliko. 1,5 točke je recimo premajhna razlika, da bi ti lahko koristila na dolgi rok. Torej, morajo biti vsaj 2, če ne 3 točke razlike, da se to dejansko splača odigrati. Drugi zakon je časovni zakon in sicer govori o temu, kdaj vplačati stave na e-stavah. Opazil sem, da e-stave po 10 uri, to velja za ameriške športe in tenis, ki se igra po noč, ne delajo več korekcij kvot. Medtem ko na tujih stavnicah po 10 uri pa do začetka teh NBA tekem in tako naprej kvote najbolj nihajo, ker se pač največ denarja vplačuje. Torej, ko vidimo na tuji stavnici korekcijo kvote, na e-stavah še vedno dobimo staro kvoto, ki pa nam na eno stran predstavlja value. In to je enostavno treba izkoristiti. Tukaj bi poudaril, da ni vsak padec kvote razlog za to, da ti skleneš stavo. Ne se paliti na public bete, ker če boš stavil samo tam, ker strmoglav kvota, najbrž ne bo dobro. Še vedno ti moraš imeti izdelano mnenje o neki tekmi. Ampak na e-stavah lahko tako dobiš zelo visoko kvoto, lep value, ker kvote še niso popravili. Podobno velja za evropske košarkarske tekme, s tem, da tam pa moraš izkoristiti stavo med 8 in 11 zjutraj. Zato, ker opening, se pravi kvota, ki je bila odprta, rabi nekaj časa, da jo oni popravijo. In med 8 in 11 lahko dobiš nekje še stare kvote, torej tiste, ki niso popravljene, medtem ko so jih tuje stavnice že popravile. Torej, tako lahko dobite lepe value in seveda izkoristite jih. Tretji zakon je under zakon. Tega si zapomnite, ker je zelo koristen.
Na košarkarskih obračunih, ko stavite over-under oziroma več ali manj točk, se večkrat odločite za under oziroma manj točk. Zakaj? Enostavno, ker na e-stavah podaljški ne štejejo in je po 40 minutah tekma za vas že končana. Torej, če gre vaša tekma v over šele po podaljških, vam to nič ne pomaga. Medtem ko under vam točke v podaljških nič ne štejejo. In under bo tako večkrat dobljen. Igrajte večkrat under, seveda pa morate imeti za to izdelano mnenje in se morate s tem underjem strinjati. Ne ciljati na to, da bodo podaljški ali pa da jih ne bo, ampak boljše, da na e-stavah igrate under. Četrti zakon je kombi zakon. In sicer e-stave so še v eni stvari posebne glede na tuje stavnice. To je v bistvu njihova prednost, ker ti lahko na nekem košarkarskem obračunu pri njih stavaš na zmagovalca in hkrati še na igralce vsote košov. Torej, ti lahko staviš na neko ekipo in na njihovega najboljšega igralca, da bo dosegel več kot tok in tok točk. Lahko pa zraven daš še, da bo od nasprotnika igralca dosegel manj točk. Torej, te tri stave lahko pokombiniraš v eno stavo. Sicer ne priporočam, da se preveč stvari kombinira, ampak recimo, da imaš izdelano neko mnenje o neki tekmi zelo dober, lahko tri stave, ki se med sabo v bistvu prepletajo, staviš na eno kombinacijo. Peti zakon je slovenski zakon in sicer govori o temu, da so kvote na dogodke, kjer so vpleteni slovenski športniki, slovenske ekipe in nasploh slovenske dogodke kvote više kot na ostale. Je pa tudi tako, da nekatere kvote so celo više tudi od tujih stavnic. Zakaj je temu tako, nimam pojma. Je pa verjetno ok na temu, da e-stave podpirajo in financirajo slovenski šport, slovenska društva, za razliko od ostalih tujih stavnic, ki slovenskemu športu ne dajo nič. Vem, da e-stave mislim, da financirajo rokometno, nogometno, košarkarsko, tudi olimpijsko zvezo, skratka, dajo neki slovenskemu športu in dajo tudi nam više kvote na slovenske dogodke. Šesti zakon, predzadnji zakon je zakon o dvoznaku. Vem, da se vas večina s tem ne bo strinjala in da smo tudi mi lansko leto kar nekajkrat padli zaradi tega zakona. Ampak verjemite mi, matematika govori svoje. Pri košarki se dvoznak nikakor ne splača staviti. Boljše, da odigrate čisto dvojko ali pa čisto enko, kakor da igrate ena nič, nič dva, s tem si boste sicer zmanjšali win rate. Ampak verjemite mi, da teh 20 centov, 0,2 v kvoti, ki jih zgubite, preveč pomeni na dolgi rok in se bo poznal, če boste igrali dvoznak. Igrajte pri košarki čiste zmage, enko ali dvojko. Pozabite na remije, se dogajajo, bote večkrat zadel, če boste pokrili še nulo, ampak v kvoti in zaslužku se vam bo to na dolgi rok poznal, tako da ne igre dvoznakov. In še zadnji, sedmi zakon je pičerjev zakon. Sam osebno sicer bejzbola ne stavam. Sem pa opazil, da na e-stavah ni pomembno, kater pičer igra in lahko samo staviš na eno ali drugo ekipo. Medtem ko se tuje stavnice zavarujejo s tem, da pri vsaki stavi določijo, da se stava upošteva samo, če igra ta in ta pičer. Pičer je super pomembna funkcija pri bejzbolu in to zagotovo vpliva na stave. Tako da vi lahko to izkoristite tako, da stavite na e-stavah in se vam stava upošteva ne glede na to, kjer pitcher igra. Vi pa se lahko pozanimate, kjer bo dejansko igral in tako izkoristite value na eno ali drugo ekipo. Upam, da ti je bil ta video všeč. Podal sem cel kup enih koristnih informacij in če bo spoštoval teh 7 zakonov, sem prepričan, da bo tudi tvoj bankomat še večkrat žuta mašina. Če pa bi imel to majico, zdaj takoj lajki video in v komentar na Facebooku označ čim več friendov. Seveda pa tudi te lepo prosim, da deliš ta video in da čim več folka na e-stavah zasluž. Se vidimo naslednjič. Ajde, čau!